Prvi se bodo v labirint zapodili tekmovalci iz osnovne šole Stranje. Klara in Filip sta že pripravljena na navigacijo. Notri je 8 črk, vsaka prinaša po eno točko, še dve dodatni pa dobite, če pridete iz labirinta z vsemi 8 tablicami. Gremo v labirint. Naprej, naprej, naprej. Z desno roko tipi z desno, pri desni roki. Ok, naprej, naprej, naprej. Desno, desno, desno. Naprej, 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 pred sabo imaš črko. Ok, še desno, še rahlo desno. Ok, super, levo. Naprej, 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 naprej. Desno, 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 desno. Naprej, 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 naprej. Tenka držiš, tenka držiš. 180 se obrn. Naprej, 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 naprej. Še naprej, še naprej, še naprej. Naprej, naprej, naprej. Tenka držiš, pod kocko imaš. Pod kocko, kocko si umakn. Ok, zdaj pa naprej, naprej. Pa desno, levo, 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 desno, desno, še nazaj pet. Ok, super, naprej, naprej, pa pri levi roki, pod tam, ko držiš. Nazaj, nazaj, nazaj. Ok, naprej, naprej, naprej. Pa rahlo levo, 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 nazaj, desno, nazaj, nazaj, nazaj. Pet nazaj. Ok, nazaj, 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 še nazaj. Zdaj pa kle naprej, naprej pet. Super, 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 super. Nad sabo imaš črko, nad sabo, nad glavo. Ok, zdaj pa levo, levo. Levo se obrn, levo, še levo, še levo, pod levo roko, tenka držiš, tenka držiš. Naprej, naprej, malo naprej. Ok, desno, desno, naprej, naprej, naprej pa desno, naprej, desno, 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 še desno, desno. Tam v spredi pred sabo, tenka držiš, tenka držiš. Pa naprej, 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 pet, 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 še, še, še. Čestitke! Nabrali ste vse črke in prišli ven, to je že 10 točk za vijoličaste! Tudi rumeni so za svojim pultom, zdaj pa imata obe ekipi 30 sekund za črkovno gimnastiko. Začnimo. Nekaj sekund. In konec. Stranje, katero črko ste našli? Takos. Gremo malo v Mehiko. Dobro, dobro, zanimivo. Seveda se lahko obrnete k navijačem, morda imajo oni kakšno pomoč za vas. Solata. Mislim, da sem slišal Slovak in solata. Bomo videli, kaj se bodo zbrali. Očitno izbirajo med različnimi hranami vijoličasti. Tako čakamo Filipa, da zapiše. Solata, ste šli na bolj zdravo zadevo, kakor je tako. Dobro, preverimo še k tekmovalcem iz Semiča, kaj ste pa vi našli, vi pa kaos. Da vidimo, če vam bo tale kaotičnost prinesla kaj točk. Poglejmo. Solata je prava beseda in tudi kaos. Vijoličasti v tem sklopu 16 točk, vi pa rumeni zaenkrat 4. Povejte mi, kdo pa prinese pomlad ali pa je ne? Lastovka. Lastovka, to pa je bila najdaljša možna beseda. Dobro, zdaj pa se bodo z možganskim labirintom spopadli še belokranci. Črke bo iskala Manca, usmerjal pa jo bo Dominik. Ok, naprej, malo na levo, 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 ok, naprej, za steno, z desno roko tipaj. Še malo nazaj, malo nazaj. Tuk, evo, ok, naprej, desno, desno se obrni. Naprej, levo, malo levo, malo levo. Iza stene. Tu, tako, levo se obrni, za 90 levo, tako, zdaj pa naprej, naprej, levo, ok, naprej, en meter, pa pol malo na desno, za to steno na desno, pa po klančini, malo levo se obrni malo, pa po klančini gor, evo, tu je črka, ok, obrni se nazaj, tako, zdaj pa malo v redu, levo, levo, naprej, mimo škatle, tlele, pod škatlo, tam, ko si dala škatlo, tam je ta črka, pod spodi. Evo, ok, desno, desno, levo se obrni zdaj, za steno, evo, tu je črko si premakla, evo, levo, še, še levo. Tu, evo, obrni se nazaj, desno, desno. Iza stena, nazaj hodi. Tak, evo, še desno, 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 naravnost, naravnost, naravnost. Še malo pred tabo, še malo pred tabo, nad glavo, nad glavo. Še više, više, više. To, evo. Ok, naprej. Levo, levo se obrni, levo. Levo, še, evo, tu na tleh, na tleh. Teko je noga, na nogi.
pod nogo. Levo. Nazaj, za tabo, za tvojim hrbtom. Konec iskanja, našli ste 6 črk. In spet je tu 30 sekund za sestavljanje besed. Začnimo. Nekaj sekund. Rusanik. Dobro, konec iskanja. Osnovna šola Belokranjskega odreda Semič. Kaj ste našli? Sani. Dobro, za pozimi. Poglejmo še k vašim navijačem. Morda imajo kakšen boljši predlog, ali ne? Nariz. Nekaj drugega so. Tamle rekli v drugi vrsti. Črka. Nariz. Takole, ja, to se pravi. Pogled, recimo, če rišemo kakšno zgradbo ali pa kaj takega od strani. Dobro, nariz tole bomo zaklenili, poglejmo še k vijoličastim, kaj ste pa vi našli, vi pa ste našli sani. Dobro, poglejmo, kdo bo odsankal ali narisal si nove točke. Ja, Romeri!